Folk, jutri ko vrašamo na video, kjer volk danes spet igramo Skate 3 pod kolak 9 mesec in danes volk imamo spet nekaj dolga pripravljen, se pravi, danes se zločil naredim spet enega youtuberja, ker pač ga lahko dizajniramo svoje skaterje in danes se zločil, da naredim Lejco. Zaradi tega, ker vas je par rekel, da je nared Lejco in sem rekel, ajde, da vam ustrežem. In zdaj vem, kaj mislite, Jure, pa sej skoraj nič ne rabiš spreminjati, vem, ampak malo bomo vse spremenil. Edit skaters, tle imamo skater, good, ok. Najprej bi mogoče lahko spol zamenal, ajde gremo začeti s tem. Ok, dejansko je ta leč zdaj kar podobna lejci, sploh če je velika tako, ken hobbit. Ok, barrel last, dejmo reči, da je blond. Ta frizura je že skortem, samo ona nima frufruje, ali po moja, ali frufruje, se neko se reče. Ok, definitivno je ful bolj suha, kot je bila na začetku, tako kaj irala official, da bomo pustil. Ok, barva oči, nimam pojma, kaj Kakšna ženska barva oči. Dajmo upati, da ima modra, I guess. Obrvi tudi nima pojma, pa povedaj, pa kada kdo gleda v ksiht? God damn, okej, I guess da take. Smile, smile, seš taj, si ga radi popijo, tako da smile, odlično. Jaz mislim, da je tole kar temtep drugač. O moj bog, okej. Ti smisel sem kar zadel, skor, I guess. A sem se potrudil? Ne. A ima tatu? Irala? Ne, ampak... Zakaj ga ne bi, ji dodal? Ok, v bistvu danes še obleke ostanejo, po mojem smo jo kar zadel. T-shirt, button, ne vem, kva naj sploh dam. Vijolično, ker je itak štajerka, a lahko, prosim, prosim, dobimo rumene hlače, prosim. Yes! Čeprav ne, zelo štufe dal vijolične nazaj, probam da res čim bolj štajerko in kao viole pa to. Ok, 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 šus. Sam še to barvo moramo zadeti na rumeno, prosim, ne. A to se pa ne da. Ok, ampak mislim, da je close enough. Gremo zdaj v nos z igro in da vidimo, kaj se lahko naredi kaj. Narejena je! Imamo jo, o moj bog. O moj bog. Počak, počak, Leo, počak, počak, počak. God damn, dejansko mislim, da je dosti dobro uspel. Ok, da vidimo, kak je znaš. Damn, boy. Woo! Majka! Hudo. Jeje. Jeje. Oh, oh, shit. Nice! O moj bog, likar sem te oblekel in še to nisem hotel in zdaj že cela umazana. God damn, okej, okej, a veš kva? Gremo narediti eno montažo tako hudih trikov zdaj tle dol. Yes, yes, še ta zadnji rail, še ta zadnji rail, a... God damn, Leja, moraš vse zajebat. O moj... Aaaa, drz se, Leja, drz se. Ok, Leja, veš kaj, če ti tole rata, te pelem v su... Aaaa! Lejči, če ti tole rata, te pelem v Super Ultra Megapark. O moj bog, folk, spoti, kaj se voz lejca. Bam! Mislim, da je bilo tole, okej. Mislim, da je bilo tole, okej. Tako da, jaz mislim, da smo ready za Super Ultra Megapark. Evo ga, evo ga, tle nisem bil tako 10 mesecov skor, odlično, odlično. O moj bog, kaj nisem spominal, tle damo marker. A bo lejca naredila flip iz prve, nismo še niti probali, o moj bog, coffin, flip, drrrr! Hudo, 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 o moj bog, gdemo proči, kaj bi zajeban ga, be. Ok, veš kaj, tudi uprostimo, kaj se je prej toliko dobro odrezala. Kaj tle ima pobližanci? Yeah! Ena, a bomo naredili flip tle dol? Ja, bomo, ja. Naredil pa štetko iz štajerke. O, land it, land it, boy, land it. Ok, dej, tle se prim gor, tle se prim gor. Lepa, I like it. Gremo naprej, gremo naprej. O, hoti se res super, tudi to še bolj izpadal. Double grab from flip, bro. Super, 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 land it. Landala je. O, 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 ok, ok, preveč, preveč. Au, sorry. Sorry, le. Ok, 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 ok. Dobesedno je cel sistem zalegal zaradi tega, ker ni pričakval toliko starih sick trikov. O moj bog, prosim landi. Če bi tole landala, bi se pripedil do tebe v Maribor in dobesedno, ne vem, naredil bi ti večerjo in ti zapijel za lahko noč brez zajbancije. Dajmo isto nekaj probat. A lahko zadaneš vrata, a lahko zadaneš vrata in ne z glavo, pa niti niso vrata, ampak prehod. A, o moj bog. Jo, lejca, isto kaj irala. Jeje. Hudo, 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 hudo. Land it. Au. Jeje. O moj bog. Neče ste videli, ampak vmes sem tako dek od skejta v kolu brno. Au, okej, in pol zajebe tako iz drugo stvarjo. Tako da vseeno, kar narediš, zritjo podereš, lejca. God damn. O moj bog, nazaj tukaj smo. A je to nekaj novega? Ne, nazaj smo, tukaj smo bili. Poploh naredim eno stvar, ki si jo že ful dolg želil. Majka. O moj bog, 3, 4, zdaj. Yes, yes. Yes!
Zdaj sem se želel vrst ledico po štengah. Ok, šel sem na eno lokacijo, ki je meni v bistvu zelo neznana in... Au! In ja, tukaj bomo probam najdet, kaj... O moj bog, zelo sem dobesedno dušo skozlo. O moj bog. No, tole bo dost cool. Yes, to sem iskal! Hodim se zaradi zabavišče parka, ampak te je skatepark, je še boljš. Jej! Seveda ni za ledico, ampak jej! Ok, da vidimo kva znaš, da vidimo kva znaš. Yes. Zajebana, zajebana. Ok, da smo že kar neki grindal, ker mislim, da ledici sicer ni tuje, ampak mislim, da bi res mogel tole, karkoli tole zgrindati in to tako res dober. O, o, au, au, o, moj bog. Kar ja, kar samo lež se. Se upravičujem za vse, kar sem rekel. Ne, daj moramo narediti nekaj hud grind, ne se zajebati. Gremo hitro nazaj, t. O moj bog, spomake se spoti. Pa zakaj ne grindaš? Ajde grind, o moj bog, o moj bog. Tole, če bi v scenariju imel napisan, še takrat ne bo gali toliko slabo. Ne bo gospod zaigrat, da bi gre toliko slabo, o moj bog. A loži prosim landaš to. Provimo še enkrat, pa prosim zginimo hitro, ker naslednji ne marajo. Tole je bilo zelo cool, sicer grind je bil tako dobesedno 500 sekunden, ampak nisem zdih, če je to beseda, by the way. Ampak, lej, dober trik je bil, bomo pa tle malo zgrindal. Wup, wup. Jeja, ena, tukaj bo en dolg grinding. Ni dark side, ampak je dark side. O, moj bog, jaz pa tam dark side, kaj da sem fucking Darth Vader. Tukaj tudi lepo in tukaj bi se tudi dal kakšen hud trik izvest. Če seveda bi igral s kom drugim kot z našo drago, predrago gospo, a ne? Ampak ja, wuuu! Ej, to je bilo hudo. Damn! Opa, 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 pristan na nos. To bom vzel kot da je ratal. Drugače čisto ko bom vprašal, a ste sedeli, da je Skate 3 nazaj? To so bili kar popularni videi, takrat ko recimo kakšen skoraj let nazaj, 9-10 mesecev. In ja, jaz sem tako, to je res ena treh mojih najljubših igr. Skoro sem sprašujete, kjer so moje najljubše igre in zdaj bom povedal. Prva je Limbo, druga je Far Cry, tretja je Skate 3, v bistvu vse skup so mi tako enak, ampak jano, to so te The Games za me. In ja, prišel še malo sem, tudi moj najlepši del mape od Skate 3. Am lahko meni sem en smešen fakt, jaz pa Lejica sem snemala skup dejansko 10 sekund, prijen sem jo začel snemati Skate 3, tako sem odnehala sem snemati, nisem šel takoj sami prej snemati. In še tukaj se jo nisem mogel znebiti. O, lep grind, lep grind Lejica. Zelo lep grind, to je pa dobesedno zdele, si se pa za vse za nazaj, ko se reče, upravičila, ne upravičila, fuck. Lej, jaz sem iskrana, mi ne znamo nekaj ful baš slovenska, ampak lej, oproščajo ti vse za nazaj, okej, to sem hotel reči. Okej, lej, ceš kaj, dobra skater si, če ti rata dol tlele zgrindat in se ne ubit po možnosti vmes. Okej, veš kaj, challenge si upravila, ratal ti je, par tudi lepih trikov sem vmes naredila skup, tako da, veš kaj, lejca, nice. Okej, sam štenge so, aus, aj, okej, okej, tole nisi ti krija. Ampak folk, če je v ta video všeč, napišite dol v komentar in napišite, kjer ga ne naredim naslednjič, ko bom mogoče spet delal kakšne znanje ljudi. Čau, pa da posim.